Osnovna šola Trnovo že dolgo let sodeluje z različnimi društvi na področju zdravstvene preventive, cilj sodelovanja pa je učencem omogočiti varno okolje. Učenci so skupaj z učitelji pripravili pestro programsko dogajanje Življenje je lepo, skrbim za svoje zdravje. Otroci bodo v bistvu pripravili na nek način hvalnico življenju. Pesmi, ki so tradicionalne, narodne pesmi, ki govorijo o tem, kako pomembna je narava, kako pomembno je naše mesto v naravi, hvalnico otrokom, na katerih svet ostaja, tudi hvalnico ženskam, materam, ki v bistvu podpirajo življenje in skozi ples, pesem in deklamacijo v bistvu izrazili hvaležnost in to veselje do življenja, ki je osnova za zdravje pravzaprav. Gre za zaključno prireditev vseslovenske šolske akcije v okviru 41. slovenskega tedna boja proti raku pod okriljem Zveze slovenskih društev za boj proti raku. Izjemno sem vesela, da danes na osnovni šoli Trnovo zaključujemo 41. slovenski teden boja proti raku z pravzaprav slavnostno prireditvijo, s katero tudi zaključujemo program Življenje je lepo, skrbim za svoje zdravje. Danes bomo izžrebali veliko število otrok iz cele Slovenije, ki so sodelovali v našem programu, ki je namenjen ozaveščanju mladih o tem, kaj lahko naredimo, da zdravo živimo. Zveza slovenskih društev za boj proti raku deluje že dobrih 30 let in je najstarejša nevladna organizacija na področju preventive raka. Ustanovljena je bila že 1971, skupaj z 11 regijskimi društvi za boj proti raku si prizadevamo doprinesti k taki družbi, v kateri nihče ne bo zbolel ali umrl zaradi raka, zaradi lastne nevednosti ali brezbrižnosti države. Za rakom v Sloveniji letno zboli približno 80 otrok in mladostnikov. Ozdravljivost je 80-odstotna, mnogi pa bitko s to kruto boleznjo žal izgubijo. Rak ne izbira, zboli lahko kdorkoli, zato je ozaveščanje izjemnega pomena. 453 osnovnih šol dobi našo pošto s prošnjo učiteljem, z učno uro za učitelja, da izvedejo tematsko učno uro. Kajenje je dejavnik tveganja in je prva, pravzaprav tudi droga, s katero imajo oni se srečajo že v osnovni šoli in je preprečljiva, torej važno je postati nekadilec. Program Življenje je lepo, skrbim za svoje zdravje s podpisom slovesne obljube o nekajenju izvaja več kot polovica vseh osnovnih šol v Sloveniji. Mi govorimo o raku, govorimo o odgovornosti, ampak kaj ti zboliš, je konc. Mi pa tele usposabljamo za to, da jim povemo, kako zdravje krepiti in ga ohraniti, ker oni ga imajo. Program se uspešno izvaja že več kot 20 let, ter je med mladimi in šolami dobro sprejet. Smo počaščeni, da lahko prispevamo eno majhno pikico v skrbi za zdravje, v promociji zdravja in za dobrobit naših otrok pa celotne družbe. Kot dodaja, se na osnovni šoli Trnovo zavzemajo za pozitivno naravnanost, veselje do življenja in hvaležnost. Vse to pa so temelji in dobra naložba za zdravo prihodnost naših otrok.